Predvsem je on predsednik Super lige, ki ni obstaja. To pomeni predsednik ničesar v tem trenutku. Drugič pa jaz že dolgo vem, da si Florentino Perez ne želi predsednika, kot sem jaz. Pa to mi je še večja spodbuda, da Zakaj si ne želi takega predsednika, kot ste vi? Zato, ker si želi predsednika, ki bi ga ubogal. Predsednika, ki bi ga poslušal, predsednika, ki bi naredil tako, kot on misli. Jaz pa poskušam narediti tako, kot mislim, da je dobro za evropski in svetovni nogomet. Ja, naučil sem se to, da denar ni vse. Da denar ne more kupiti vsega. Da če gre kapital predaleč, pride do izjemnega odziva ljudi. Naučil sem se tega, da te lahko tudi tisti, ki so ti zelo blizu, izdajo ali pa ti lažejo, ampak jaz mislim še kar naprej verjeti tistim, ki so mi blizu. In tako kot sem rekel, rajš vidim, da se lahko pogledamo v ogledalo vedno. Taki, ki pa ne govori resnice, se pa zelo težko.